No, pri vzdrževanju kitar bi vam par koristnih na svetu dal. Eden najbolj pomembnih je seveda čistilec strun. Tega je več na trgu, med drugim je zelo fajn tale Dunlop čistil, imate od Fast Freta čistil. V glavnem, ta čistilo deluje tako, da ga odvijete, se pravi, rahlo stisnete in tekočina pride ven in v bistvu ta tekočina vam raztopi vaš pot ali pa peha, ki ostane na strunah, ker če tega ne naredite, struna ostane mokra, se sama posuši in v bistvu naredi korozijo strun. Korozija strun pa pomeni resta struna in posledično ogromna obraba prečk. Potem naslednji je zelo priporočljiv je fretboard, se pravi, to je olje, ki ga nanašamo na ubiralko ali po angliško fretboard. S tem, da morate predhodno prej očistiti ubiralko, razmastiti, potem olje date gor, lahko pogledate na svet na YouTube, Nega vratu kitare, na kateri jaz prikazujem, kako se to naredi, 20-minutni video. Potem imamo pa razne poliše, to so pa za površine, obstaja jih več vrst, jaz uporabljam par od teh. V glavnem, bistvo je, to nimate veliko dela, ampak s tem boste imeli inštrument urejen, čist in vedno pripravljen na naslednji špil. So pa seveda tudi te male krpice, mikrofibre, ki ne poškodujete lakiranih površin. To so podobne, kot imate za čiščenje očal. Recimo, to se dobi v teh trgovincah, ali glasbenih, ali teh za mikrofibra. Tako da to je zelo dobro, s tem ne poškoduje. Enega imate za oljen finiš, enega imate za poliš finiš, tako da ne mešate med sabo. Čist enostavno in zadeva ne košta veliko, pa zelo pripomore vašemu inštrumentu. Upam, da ste zvedeli kaj novega in kaj koristnega, ker v nasprotnem primeru, čim sumite nekaj, dvomite v nekaj, se posvetujte s prijateljem, ki to pozna, ali pokličite, ne vem, servis, trgovca, karkoli, da preverite, če je ta vaša hipoteza slučajno, ste v dvomih in pa želim vam veliko, veliko lepih užitkov pri igranju kitare.